Kot smo že vajeni, uspehi domačih igralk in igralcev niso izostali. Tokrat so bila v spredju dekleta, ki so v domači dvorani prikazale odlične predstave. Je bolj posebno, kot kje drugje, ko pridejo gledati si domači, pa poznaš pač občinstvo, malo več treme, pa tako je drugače fajn. Igram rada v dvojicah rajško sama, ker je manj živčnosti, bolj sem sproščena, ker me spodbuja moja soigralka, tako da ja, lažje igrati. Me se že poznava že od malega, smo skupaj odraščali v vrtcu, v osnovni šoli, zato skupaj na gimnaziji, tako da ima kar nekaj skupno prijateljstvo, že dolgo iva, tako da ni bilo težko. Na turnir se tekmovalci iz vseh koncev Evrope vedno radi vračajo. Po koncu takih tekmovanj vedno potegnemo črto, kako smo uspeli organizirati, kakšni so bili dosežki, tako tekmovalni kot organizacijski in praviloma dobimo veliko pohval za samo organizacijo. Ta tradicija badmintona na Mirni vztraja že vse od samega začetka, kajti 22. turnir, ki ga organizira naš klub, Mirenski klub, je seveda pripeljal zelo priznane igralce v to dvorano in lahko rečem, da so tudi uspehi naših tekmovalcev odlični. Dolgoletno sistematično delo z mladimi se na Mirni zelo pozna, saj so največja slovenska valilnica talentov badmintona.